V imenu Delavske bankarske univerze in Založbe Sofije vas lepo pozdravljam na predstavitvi treh Sofijinih knjig. Moje ime je Roko Gej in sem odgovorni urednik na Založbi Sofija in koordinator Delavske bankarske univerze v odhajanju. Z mano pa so moji tri kolegi, dr. Primož Krašovec, Anej Korsika in Saša Furlan, ki bojo danes predstavljali knjige. Knjige pa so namreč prvi slovenski prevod avtorja Davida Harveyja, sicer Kozmopolitstvo in Geografije svobode. Potem pa še dve knjige Erika Hobsbana, namreč Čas revolucije in Čas kapitala. Harveyja bo predstavljal Primož Krašovec, ki je tudi avtor spremne besede. Harveyja pa v tem vrstnem redu Čas revolucije, Čas kapitala, Anej in Saša. Zdaj, kaj predajam besedo Primožu, da predstavi Harveyja. Ja, hvala za besedo. Zdaj mogoče, ker gre za prvi prevod Harveyja v slovenščino, mogoče najprej par besed o samo avtorju. Harvey je zanimiv, ker gre za marksističnega geografa oziroma pač po osnovni izobrazbi informaciji geografa, ki poskuša razvijati neko kritično in teoretsko verzijo geografije, se pravi ne v smislu nekega golega opisovanja geografskih dejstev, ampak recimo poskuša geografijo misliti kot neko na način družbeno-kritične teorije, se pravi kako globalni ekonomski, družbeni in politični procesi pač oblikujejo svet in prostor, v katerem živimo. To bi rekel, je recimo geografija je nekako njegova izvirna disciplina in nekako njegova osnovna tema ali pa preokupacija, ampak recimo zaslovel je pa v mednarodnem kontekstu ali pa recimo, če se spremljali po internetu, recimo na YouTubeu so dostopna njegova predavanja, komentarji k prvemu pa zdaj tudi drugemu zvezku kapitala, se pravi, nekako se je prebil se na neko intelektualno svetovno estrado pravno z recimo bolj marksološkimi temami, kot so ravno njegov komentar oziroma uvod v kapital in potem to prelomno delo meje kapitala, ki je recimo na novo, recimo, ki predstavlja neko novo branje kapitala oziroma Marksove teorije kapitalizma, s tem, da jo poskuša navezati še na prostorsko in geografsko problematiko. In pa, recimo, to je njegova druga tema, s katero se ukvarja tretja, je pa urbanizem in recimo mestno upravljanje, mestno načrtovanje in kulturne politike, kamor spada tudi njegova najnovejša knjiga Uporniška mesta, se pravi problem urbanega prostora, boja za javni prostor mestnih politik, mestnega načrtovanja in tako naprej. To so recimo tri glavne življenjske teme Davida Harveyja. Medtem, ker sama ta pričujoča knjiga, ki predstavlja prvi slovenski prevod, mogoče je zanimiva, ker predstavlja povratek recimo po vseh teh recimo bolj marksističnih teoretskih delih, predstavlja povratek k njegovi izvirni disciplini geografiji in sicer ne toliko striktno, recimo, da bi v smislu knjiga ne predstavlja neke recimo historično-materialistične geografije, da bi poskušal geografsko opisati svet na marksističen način, ampak v bistvu neke vrste nujen teoretski predgovor temu projektu, ki ga bo verjetno ali pa mogoče še nadaljeval v smislu prakticiranja neke tem historično-materialistične geografije, ampak v tej knjigi ta knjiga predvsem predstavlja polemiko ali pa kritiko nekaterih doktrin, ki trenutno zasedajo ta prostor. V bistvu ne toliko geografije same, spravo ne gre za polemiko proti realno, mislim, zdajšnjim obstoječim ali pa prevladujočim geografskim teorijam, ampak za polemiko proti nekaterim teorijam ali pa paradigma, ki zasedajo prostor, kjer bi bila lahko recimo resnično kritična geografska teorija, kot si jo Harveyja predstavlja. Tukaj gre konkretno za
za recimo liberalne teorije kozmopolitstva na eni strani in recimo postkolonialne teorije kraja na drugi strani, kar so tudi glavni dve recimo polemični tarči v tej knjigi. Zato, da se spopade z njima, more se vrniti na sam začetek Kantov in Kantovi teoriji kozmopolitstva, Kantovi recimo politični teoriji in tudi k njegovim manj znanim delom o geografiji in antropologiji, ki po Kantu vsem predstavljata nek propedeutičen nujni pokoj za kakršnokoli vedno, za kakršnokoli spoznanje. Spravo moramo, če hočemo povedati ali pa vedeti karkoli, o čemarkoli, moramo najprej recimo v kjerenkoli družbenem pojavu, problemu, procesu, moramo najprej vedeti nekaj o kraju, o prostoru, kjer se to dogaja in pač nekatera nujna antropološka oziroma družbena dejstva v tem. Poznati, kar je pogoj recimo kakršnega koli kozmopolitstva. In recimo na to univerzalistično razsvetljensko dediščino se radi sklicujejo liberalni kozmopoliti, ki recimo dost nekritično ali pa površno po Harveyjevem mnenju dost mehansko prevzamejo neke osnovne nastavke, ki so bili pač zaznamovani tudi časom, v katerem je Kant pisal, ki so tako na momente šovinistični, če ne celo rasistični, ki temeljijo na pomankljivem geografskem znanju, ki je bilo pač v tistem času dostopno in recimo, ki si predstavljajo recimo neko evropsko misel ali pa evropsko filozofijo, kot tisto luč, ki ne bi se širila in sabo posvetil in sabo nosila univerzalno, na kar pa spet po Harveyju neupravičeno ali pa pretirano odgovarja recimo ta neoheidegerijanska struja, ki zraste iz humusa postkolonializma, ki na to reagira s poudarjanjem pač biti na nekem kraju občutenja, nekega tega eksistencialnega občutenja, nekega kraja in zanika kakršen koli univerzalizem in recimo poskus, kako preseči to po Harveyju lažno dilemo je zanga relacijsko mišljenje, ki ga recimo v tej knjigi definira dosti abstraktno, zdaj na kakšno recimo bi rekel konkretno teoretsko aplikacijo tega na kakšen realen geografski problem bomo mogli še počakati, ampak verjetno jo bomo tudi dočekali, ampak recimo na tej abstraktni ravni mu recimo koncept relacijskega mišljenja pomeni način, kako razbiti to lažno dilemo, kako v bistvu povezati, kako v bistvu napovant univerzalizem, pač da ni prazen, da ni vzdignen na dejansko geografsko, družbeno, antropološko in drugo realnost, brez da bi se odpovedal recimo samim univerzalističnim idealom, kar v najboljšem primeru vod v obskurantizem in kot recimo kot Harvey na par konkretnih primerih pokaže, lahko tudi na neka protofašistična ali pa fašistična gibanja, ki pač temeljijo na pripadnosti zemlji in tako naprej. To je bilo po mojem za začetek, pa če bo še kakšno vprašanje. Predlagam, da ločimo kar razprave, glede na specifičnost obih avtorjev in problematik. Tako da, če imam dokačno vprašanje, komentar na Harveyjevo predstavitev, mislim na Primoževo predstavitev, konkretno na Harveyjevo knjigo, lahko tudi počakamo pa do konca, pa vse tri obdelamo. Torej, Anil Korsika, ki bo predstavil prvo Hobsovo knjigo Čas revolucije. Hvala za besedo. Zdaj, za razliko od Harveyja, ki ga zdaj v bistvu dobivamo prvič v prevodu, Hobsbawm v tem prevodnem smislu ni neka neznanka in v resnici ta knjiga, o kateri bom zdaj par besed povedal, Čas revolucije, je bila prevedena že leta 68, v izvirniku je drugače izgleda leta 62, se pravi pred 50 leti. Zdaj pred nami pa pač dopolnjena, revidirana različica. In ta knjiga v resnici predstavlja prvi del te znamenite Hobsbawmove trilogije,
katere drugi del je čas kapitala, ki ga bo Saša predstavil, potem pa še čas imperija, ki, kot razumem, bo tudi letos še pri Sofiji šel. Neke vrste dodatek tej trilogiji je pa tudi že dlje časa dostopen v slovenščini, in sicer čas skrajnosti, ki pokriva obdobje od začetka prve svetovne do razpada vzhodnega bloka leta 91. Erik Hobsbawm v bistvu v svojem pisanju podaja neko zelo dostopno analizo. Ne? Po eni strani, sicer ne v delu Čas revolucije, ki vendarle pač pokriva neko bistveno zgodnejše časovno obdobje, ampak predvsem recimo v delih, kot so Čas skrajnosti. Ne? Človek je bil pač rojen leta 1917 in še danes živi pri svojih 95 letih, še zmeri luciden komentator in pisec aktualnega dogajanja. Tako da v teh kasnejših delih, ki dejansko se ukvarjajo z 20. stoletjem, v resnici velikokrat prepleta neko čist osebno, empirično izkustvo časa, ki ga opisuje z nekim bolj znanstvenim, historiografskim pristopom. Ampak kot rečeno, če tudi seveda časa revolucije Evrope med leti 1789-1848 osebno nikakor ni mogel doživeti, imamo pa ob branju še zmeri nek tak zelo zanimiv za bralca, zelo tak posrkajoč občutek, kot da bi se nekako znašli v vsakdanu časa, ki ga opisuje. Nenehno mu pač uspeva analizo, ki jo podaja v svoji knjigi, prepletati med tem čist vsakdanom, ne vem, posameznika različnih stanov in pa temi širšimi zgodovinskimi političnimi procesi. Neka osnovna linija izpeljave časa revolucije je v bistvu fokus na dveh temeljnih revolucijah, ki sta se zgodile v dobrega pol stoletja. Prvo je industrijska revolucija v Angliji, ki je pač v bistvu postavila temelje moderne tehnologije, znanosti, neko eksplozijo inovacij, katere odmev oziroma trajanje pač še danes doživljamo. To je prva stvar, ki jo svoje knjige obravnava, druga je pa seveda francoska revolucija leta 1789, ki je pa v političnem, kulturnem smislu začrtala horizont, v katerem spet danes živimo. Tako da pogojno bi lahko, če govorimo zdaj v neki politično-ekonomski, tehnološki revoluciji, pa potem čist strogo politični revoluciji, sprav francoski revoluciji, bi mogoče pogojno tle pasal v ta čas tudi neka revolucija v filozofiji, recimo obdobje med letom 1787, se pravi izidom Kantove kritike čistega uma, in pa letom 1831, se pravi Hegelovo smrtjo, tudi nekako paše v ta kontekst, v to obdobje, ki ga Hobsbawm tukaj pokriva. In tega se dejansko na koncu poglavja o posvetnih ideologijah na par straneh tudi dotakne in mislim, da pač njegova perspektiva tudi potrjuje to, da tudi to gibanje, to zajemanje sveta v mislih tudi nekako si zasluži ime revolucija. Tako da tudi kasnejša Hobsbawmova dela nekako zaznamuje ta osnovni fokus, ne? Ker njega pač ponovadi dojemajo kot mu priznavajo status strokovnjaka za 18. in 19. stoletje in seveda ta knjiga točno to obdobje pokriva. Ampak zakaj v bistvu, mislim, neka logika je tle na delu, da se je potem lotil še časa kapitala, ki potem pokriva obdobje med 1848 pa 1875 pa potem kasneje vse do današnjih dni. Ne? Zdi se mi, da to zato, ker v času revolucije poskušajo začrtati tiste družbene silnice, tiste procese, ki so oblikovali neko družbeno formacijo, meščanski liberalni kapitalizem, ki še zmeri pač določa neko logiko, neko dinamiko družbenih procesov, spravo samo družbeno formo, družbeno formacijo, v kateri še danes živimo. In tle mi je tudi všeč v bistvu v spremni besedi, ko Božo Repe pravi, da ne glede na različne variante kapitalizma, od ne vem, kenezijanskega, neoliberalnega, postfordističnega, kakorkoli že, v njegovem jedru ostaja nekaj istnega, ne? Da pač ves ta režim akumulacije, izkoriščanja, da ni tako radikalno drugačen in v svojem jedru pač ostaja vendarle isti.
In v tej daljši zgodovinski perspektivi je v bistvu ta Hobsbawmova analiza tako dragocena, ker pač pokaže, da tle so na delu neki procesi, neka logika družbene forme, ki je takrat nastala, pač izbruhnala na različnih področjih. Odlika Hobsbawmove analize je tudi to, da je pač res enciklopedičen erudit, ki je suvereno posega tudi na druga področja. V tej knjigi imamo poglavja, ki so posvečena posebej umetnosti, znanosti, religiji, kulturi in tako naprej. Tako da, kot rečeno, dobimo res neko sintezo enega zelo panoramskega, splošnega pregleda enih procesov, ki se mi zdi, da jih Marx in Engels na prvih straneh komunističnega manifesta zelo lepo opisuje, da se prav to neverjetno revolucionarno gibanje meščanskega razreda, ki je pač res odplaknilo stari feudalni cehovski svet. To se mi zdi, da je pač tle v tej knjigi zelo lepo pač razdelano, kaj je to na vseh posameznih sektorih življenja in na neki splošni generalni ravni družbenih ureditev in na ravni posameznika pomenilo. In v resnici pač se to obdobje, ki ga obravna, se točno z izidom, z letom izida komunističnega manifesta, se pravi leta 1848, zaključi. In naslednja knjiga, ki pa pokriva to obdobje, je pa Čas kapitala, ki ga bo pa Sašo predstavil. Hvala za besedo. Vam jaz bom predstavil to drugo Hobsbawmovo knjigo, se pravi drugo knjigo v njegovi trilogiji dolgega 19. stoletja, kot jo on pomenuje. Se pravi, pač tudi gre za knjigo, ki po času revoluciji, ki traja od leta 1789, od francoske revolucije pa do pomladi, tako imenovane pomladi narodov v letu 1848 nastopi in potem traja spravo od leta 48 do leta 1975. Zdaj, se pravi, v bistvu tak neka, ne vem, če bi mogoče pač skušal nekako opisati ta slog Hobsbawmovega pisanja. Ne, v bistvu Hobsbawm je bil drugače tudi dolgoletni član v bistvu komunistične partije Velike Britanije in takrat so ga enkrat vprašali, mislim, da v 40-ih, pač kaj misle, da je ključna karakteristika revolucionarja in je takrat pač odgovoril, da revolucionarji pač niso romantiki, ampak so disciplinirani in pač naredijo stvari prej, kot jih naredijo vsi ostali. Mogoče to pač tudi velja tako delno za njegova dela, ne, se pravi napiše pač z neko veliko mero erudicije, hiter pač pred vsemi ostalimi, pač napiše neko zelo dobro zgodovino 19. in 20. stoletja. Ampak sicer je, kakor je že Anej omenil, pač se tega discipliniranega duha verjetno ne drži v teh njegovih kasnejših delih, se pravi predvsem Čas skrajnosti, ko opisuje to zgodovino 20. stoletja, tam, ki je od prve svetovne vojne pa do razpada realsocializma 91, pa tudi še posebej ne v njegovi avtobiografiji, kjer pač, kot je tudi Anej povedal, prepleta bolj neke osebne izkušnje z neko zgodovinsko empirijo. Ampak v bistvu med tem, ko pri pisanju te knjige Časa kapitala, tukaj pa v bistvu nekih romantičnih vložkov skoraj da ni. In to v bistvu nekako zato, ker pač je to samo obdobje zelo neromantično, skratka. Mislim, to je obdobje, ko vse revolucije, o katerih je govoril, ne, nekako pridejo k svojem koncu in takrat v bistvu pač edina revolucija, ki se nadaljuje, se pravi vsaj tam po 50-ih letih ali pa po letu 52, recimo v Evropi, ko propade še revolucija v Franciji, začne v bistvu se s polno paro nadaljuje zgolj še industrijska revolucija. Se pravi, takrat se tudi po letu 49 v bistvu prvič v nekem javnem akademskem diskurzu pojavi neka nova beseda, ne? In ta beseda je kapitalizem. Se pravi, ne gre se za to, da bi v tej dobi šele pač kapitalizem nastal, ampak pač gre se za to, da je v tej dobi kapitalizem pometil z vsemi alternativami in dejansko postal dominanten na globalni ravni. In zato pač tukaj gre za dobo, ki je doba
zmage meščanske družbe, družbe, ki temelji na logiki profita, družbe, ki temelji na konkurenci zasebnih podjetij in tako dalje. Se pravi, ravno zato Hobsbawm povsem upravičeno to kratko, sicer ampak precej relevantno obdobje od, od leta 848 do 875 poimenuje čas kapitala. Zdaj, pač Hobsbawm kot zmerje je tudi v tej knjigi zelo heterogen, če tudi v bistvu celotno knjigo nekako obravnava skozi to prizmo dveh revolucij, se pravi industrijske revolucije in družbenih revolucij, veliko pozornosti nameni tudi najrazličnejšim družbenim pojavom, takrat predvsem pojavu nacionalizmov, ki nastajajo potem združevanjem Italije, Nemčije, naprimer so taki najbolj, na najbolj paradigmatični primeri. Potem veliko prostora nameni tudi ideologiji, religiji, razvoju znanosti, ki se takrat pač nekako v skladu s to bolj industrijsko logiko prevesi v nek bolj tak ali pragmatični empirizem ali pa ta kantovski pozitivizem, se pravi, če je Anej omenjal Kanta pa Hegla v filozofiji, tukaj dialektika je v bistvu bolj ali manj pase v tem času, zgolj še Marx se razglaša za Heglovega učenca, medtem ko prevladuje predvsem ta znanstveni pozitivizem, pa mogoče ta bentamovski ali pa milovski utilitarizem, medtem ko pač pospremljam še s kakšnimi evolucionističnimi teorijami, ki so v bistvu šle nekako v skladu s takratno prevlado konkurenčne kapitalistične družbe, se pravi Darwin in njegova nekako podružbljena različica Herbert Spencer. Skratka, in, ampak ključna, v bistvu neka ključna dinamika te dobe, kakor jo opisuje Hobsbawm, je, se pravi, industrializacija, neka enormna rast industrije, takrat v bistvu prvič tudi, kot opozarja, to neko naravno dinamiko ciklov, ki temelijo na dobrih ali slabih letinah ali pa mogoče na nekih letnih časih, v bistvu nadomesti neka kapitalizmu specifična dinamika konjunkturnih gospodarskih ciklov. Mogoče je bila ta revolucija leta 48 še v bistvu reakcija na še posledno krizo te stare vrste, ki je bila povezana bolj ali manj na agrarno produkcijo vezanih ciklov, povezanih z letnimi časi, medtem ko po letu 50 že nastopi pač nek kapitalističen cikl, ki sicer z nekima dvema blažjima recesijama vmes traja do leta 73, ko prije takrat do zloma londonske borze in se potem prevesi v neko zelo dolgotrajno recesijo oziroma kapitalistično stagnacijo. Ampak takrat v bistvu to na en način vpliva, se pravi pač na ta družbena gibanja, se pravi Hobsbawm podarja predvsem vlogo delavskih gibanj oziroma pač zmeraj je nekako stav na strani proletariata, tudi iz njegovih tekstov je to razvidno. V bistvu, da se takrat pač bolj ali manj vsa gibanja nekako pacificirajo, ne? In pač nekje pravi v knjigi, da je pisati o revoluciji v 50-ih kot pisati o kačah v Veliki Britaniji. Zato, ker kače pač sicer obstajajo, ampak niso zelo pomemben del živalskega sveta. Šele potem v bistvu v 60-ih letih nekako spet pride do neke evolucije delovskega gibanja, se pravi ustanovljena je tudi komunistična internacionala, pride do neke boljše organiziranosti delavstva v sindikatih, čeprav so bili takrat, kot podarek Hobsbawm, v sindikatih organizirani bolj ali manj visoko kvalificirani beli moški delavci. Ampak se pravi, tukaj to opisuje kot neko logično reakcijo na razpon kapitalizma, ki je prinesel sicer veliko blaginjo, ampak obenem velike količine oziroma veliko število ljudi pahnu v neko zelo brutalno revščino, ne samo pač v nižje razvitih državah, ampak tudi pač v samem jedru kapitalizma, na primer v Veliki Britaniji.
ampak takrat se skratka začne oziroma se s koncem napove neka nova doba, doba imperija, ki jo v bistvu že napoveduje čas kapitala, ker se pravi pač ta enormna industrijska ekspanzija, v kateri piše, rabi pač tudi geografsko širitev, rabi širitev trgov, preko katerih oziroma ja, preko katerih se lahko ti produkti, ki so proizvedeni z novo industrijsko manšinerijo, tudi realizirajo in tukaj potem vstopi pač v neko fazo monopolnega kapitalizma, naprimer, kot so ga poimenovali Lenin ali pa Hilferding, kasnej marksistični avtori. Ampak tukaj se nekako na neki bolj manj arbitrarni točki leta 1875 ta zgodovina konča, ampak napoveduje neko novo dobo, kateri, kot smo posvetili tudi novo knjigo, katero bomo upajmo tako malo dobili tudi v prevodu. Kakšno vprašanje, komentar za Primoža, Neja ali Sašota? Karkoli, dokoli. Se tam samo vprašanje. Drage? Mislim, na splošno glede Hobsba, na ena zadeva, o katero se je recimo tudi le v centrih, v svoji pač pred kratkem izdanji knjigi Obregno, moti ga to, da Hobsba v mestama se referira na levičarska gibanja, oziroma pač na komunizem konkretno, in mestoma označuje to kot religijo. Pač, zdaj, kako razumete to njegovo sodbo in pač, če se strinjate z njo? Pravi se, kako zbamo tudi sodbo. Ja, mislim se, tukaj bi, če bi takšno koli navezalo na to naredil, bi se to tičel, mislim, se to tikalo knjige Čas skrajnosti mogoče, kjer govori dejansko o komunizmu pa o tem projektu, ker mislim tukaj, vsaj v času kapitala kakšnih religioznih momentov, jaz nisem opazil, ampak ja, mislim, ne vem v bistvu, kaj bi rekel na tako par poče še kot drugi. Mislim, ja, to je itak, se kakor na to zadnje delo čez skrajnosti, ko pokriva obdobje med 1914 pa 91, nanaša. Ampak, ja, če govorimo o temu, se mi zdi, tle bi tudi jaz bil do neke mere kritičen, ker se mi zdi, da Hobsbawm sam mogoče ni imel na trenutke treznega pogleda, no, na komunistično gibanje. Mislim, da je v obdobju recimo 30-ih, 40-ih, ko so pač določeni marksistični intelektualci, vem, malce kasneje v vrstah Frankfurtskega inštituta, pa še prej recimo Rajdona, Jevska in podobni, bliže zelo kritični do Sovjetske zveze, ne, je on potem še kar dolga leta, desetletja, mislim, da vse do potem sovjetske invazije na Mađarsko, bil zelo benevolenten, no, do sovjetskega režima. No. Tako da šele potem je malo bolj tudi sam postal kritičen do Sovjetske zveze. No. Tako da to je ena stvar, ki predvsem malo bolj tudi seveda v prvi vrsti zgodovine, historiografije desne provenjence, mu to seveda očitajo, ampak pač človek itak je marksistični zgodovinar, tako da tle pač udirajo na odprta vrata. Zdaj, kar nas najbolj bolj zanima, je pa neka leva kritika levice, kar pa mislim, da to pa mu lahko očitamo, no? da je malce predolgo bil slep, no? za protislovja same Sovjetske zveze. No? Mislim, da lahko rečemo za Hobsbawma, no? Da je njegov politični razvoj simptomatičen za razvoj levice v drugi polovici 20. stoletja, za razvoj neke marksistične levice. Če ste recimo brali njegovo zadnjo knjigo, je šla je 2011, pozabil sem naslov, gre praktično za njegova izbrana dela na temo Marksa, razvrščena v kronološkem vrstnem redu, ki tudi ponazarjajo njegov politični razvoj od neke recimo ortodoksno marksistične pozicije, od nekega recimo stalinista, nekega, bolj ko ne, slepega stalinista,
preko recimo tega obdobja razočaranja do neke evrokomunistične pozicije, praktično realno socialdemokratske pozicije v 80-ih, pa recimo v 90-ih letih, ko je zgolj še ne, marksist v teoriji, politično pa dosti pragmatičen. Tako da je v bistvu, mislim, kar se, ja, kar se njegove recimo zadnje politične pozicije, tiče zadnje politične pozicije v zadnjih 30-ih let, mislim, da je veliko razočaranje še večje, kot pa prej, ko je bil slepo zagledan v realno obstoječi socializem Sovjetske zveze. Še kakšno vprašanje, komentar? A ja, no, mislim, knjige so v redu. Zgodaj avtorjeva politična pozicija je vprašljiva, pa še to znotraj nekega zelo oskomenega političnega diskurza. No ja, ok. Ne, mislim, da je moja modna pozicija bolj vprašljiva od nekako. O tem lahko da zvečem. Mogoče kako malo resno vprašanje, pa komentar. Zadnja priložnost. Sicer se vam v imenu Delavske pankrske univerze in založbe Sofije zahvaljujem na obisk. Takih dogodkov se lahko v prihodnosti obitate še več. Zdaj vas pa vabim kolegu Urošu, sicer sourednikov v založbi, pri katerem lahko dobite knjige, te tri knjige po znižani ceni, novinarji pa tudi recenzijske izvode. Najlepša hvala za obisk.